Po veterinarski nasvet pa smo tokrat odšli v Lesce na Gorenjsko, v veterinarsko kliniko Zlate čop. Govorili smo o sterilizaciji in kastraciji. Sterilizacija oziroma kastracija je poseg, s katerim preprečimo spolni ciklus in s tem preprečimo nezaželeno rojstvo mladičev živali. Kadar poseg opravimo pri ženski živali, se pravi psički oziroma mački, govorimo o sterilizaciji, kadar pa ta poseg opravimo pri moški živali, govorimo o kastraciji. Razlogi, da se lastniki odločajo za sterilizacijo oziroma kastracijo svoje živali, so največkrat v tem, da želijo preprečiti nenadzorovano razmnoževanje, brejost in preprečiti rojstvo nezaželenih mladičev. Poleg tega veliko lastnikov moti vedenje povezano z spolnim ciklusom živali. Tistih imam predvsem krvavito pri psičkah, njihovo bežanje v času gonitve, močno mijavkanje, oglašanje mačk in pa teritorialna agresivnost, markiranje in pa hiperseksualnost samcev. Pozitivni učinki sterilizacije oziroma kastracije pa se kaže tudi na zdravju živali. Pri steriliziranih psičkah praktično odpade možnost za pojav gnojnega vnetja maternice, odpade pojav tako imenovane navidezne brejosti, bistveno se zmanjša pojavnost sladkorne bolezni. Posebej izrazit učinek pa ima sterilizacija, predvsem če je opravljena pred prvo gonitvijo, na zmanjšanje pojav tumorjev mlečne žleze. Pri kastriranih samcih pa se zmanjša in prepreči pravzaprav pojavnost raka na testisih, zmanjša pa se število obolenj prostate, tumorjev cirkumbinalnih žlez in pojava perinealne kile. Učinki kastracije in sterilizacije pa niso samo pozitivni. Tudi pri tem posegu obstajajo določeni riziki in nezaželene posledice. Glavni riziko je povezan z posegom samim. Ker gre za kirurški poseg, za katerega je potrebna splošna anestezija, so s tem povezane lahko tudi eventualni zapleti, predvsem v smislu krvavitve in pa vnetij. Ravno tako pa se moramo spopasti z rizikom narkoze. Nezaželeni učinki kastracije in sterilizacije pa se lahko kažejo tudi na drugih področjih. Pri nekaterih živalih se spremeni kvaliteta kožuha, njihov kožuh postane nekoliko daljši in svilnejši. Druga nezaželena posledica je lahko pojav debelosti. Vedeti moramo, da se po samem posegu metabolizem živali nekoliko upočasni, na kar moramo lastniki odreagirati z spremenjenim režimom hranjenja, se pravi živali ponuditi lažjo, lahkejšo hrano, lažje prebavljivo, manj kalorično in pa seveda zagotoviti dovolj gibanja, da se tem težavam izognemo. Druga stvar, za katero lastniki mnogokrat sprašujejo, je, kako se bo spremenil značaj živali. Značaj živali se praviloma po sterilizaciji ne spremeni bistveno, oziroma se spremeni samo v nekaterih primerih. Sterilizacija in kastracija namreč lahko vplivata samo na tisto vedenje, ki je direktno pogojeno z funkcijo spolnih hormonov. Na pridobljena in priučena vedenja pa nima kakšnega posebnega vpliva. Še največja težava predstavlja pravzaprav pojav inkontinence. Ta se pojavlja pri steriliziranih psičkah pri nekje 10%. Gre za nezhoteno, nezavedno puščanje urina, kar lahko za lastnika predstavlja kar veliko težavo. Pogosteje se pojavlja pri psičkah večjih pasem, ki so sterilizirane kasneje v življenju. Obdobje, v katerem se odločamo za poseg, je odvisno od živalske vrste. Za mačke nasplošno velja, da se za kastracijo oziroma sterilizacijo odločamo v starosti nekje 5 do 6 mesecev. Pri pasjih samcih v starosti 9 mesecev, pri pasjih samičkah pa je zadeva precej odvisna od njihove velikosti oziroma pasme. Ker želimo preprečiti pojav raka na mlečni žlezi, za katerega je dokazano, da se bistveno redkeje pojavlja pri psičkah, ki so sterilizirane pred prvo gonitvijo, v večini primerov svetujemo, da se sterilizacija opravlja v tem obdobju. Se pravi, pri psičkah manjših pasem, pri starosti nekje 5 do 6 mesecev, pri srednji velikih in velikih pa v starosti od 6 do 9 mesecev. Izjema od tega pravila so primeri, ko se pri mladi psički že pojavljajo znaki inkontinence, oziroma ponavljajoča vnetja vagine. V takem primeru sterilizacijo odložimo na obdobje po prvi gonitvi.
Kadar izvajamo sterilizacijo kasneje, je važno, da izberemo čas med eno in drugo gonitvijo. Pri kastracijah in sterilizacijah dejansko velja staro reklo, da je preprečevanje boljše kot zdravljenje.